pozdravljeni na petem predavanju v okviru ciklusa javnih predavanj Govori FF. V tem drugem tednu bomo govorili o konceptu univerze, o družbenih tranzicijah Slovencev v 20. stoletju, o tem, kako je biti pesnik na filozofski fakulteti ter kako so se spremenila naša branja. Danes pa je z nami profesor dr. Mladen Dolar. Naslov njegovega predavanja se glasi o vlogi univerze. Po predavanju... Svetovna zgodovina je svetovna spravi na eni strani ljudje gospodarja, prvi univerzitetnik, ki univerzilizira univerzo. Svetovna zgodovina je svetovna spravi na eni strani model gospodarja, prvi univerzitetnik, ki univerzilizira univerzo do skrajnih. Hvala za povabilo. Veliko čast me, ko govorim v okviru te serije, govori Filozofska fakulteta ob stoletnici Ljubljanske univerze, da je potem takem akademska svoboda največje važnosti in da je namen univerze, da študenti učijo profesori, ki naj podajo najnovejše stanje vednosti družbe sedanjice, state of the art, na podlagi raziskovanja katerega akterja so. Ta proces naj bi vodil do tega, da bi iz univerze išli študenti formirani tako, da bi s takšno bildom lahko napredovali skozi vse svoje življenje. Poleg tega, Humboldtov izziv univerze zelo enfatično ni izobraževanje za poklice, temveč inkubator za avtonomne posameznike, opredeljene z okusi in vednostjo, ki bodo tako lahko ostali pravi vodja v državi in državni uslužbenci v moderni, svobodni obliki življenja. Konec citata. To je zelo kratek povzetek modela tega, kar se je uveljavilo kot prva forma moderne univerze, kot Humboldtov model, ki je služila potem za podlago celotnemu valu ustanavljanja novih univerz v 19. in 20. stoletju. Istočasno je nastala v Franciji École Normale Supérieure, v polovnih časih pisala majčka drugačna izbira. To je bil čas ustanavljanja po francoski revoluciji novih univerz. No, ta model se je očitno razlikoval od častitljive srednjeveške znotraj katere so bile ustanovljene prve univerze in veliko sedanjih najuglednejših evropskih univerz, s ponosom kažem... Svetovna zgodovina je svetovna spravi na eni strani model gospodarja, zadnji gospodar, prvi univerzitet, univerzilizira univerzo. Svetovna zgodovina je svetovna spravi na eni strani model gospodarja, zadnji gospodar, prvi univerzitet, ki univerzilizira univerzo do skrajnih. Vednosti, ki je sama sebi na meni. In dodajam sem kot fusnoto, da je to
geslo o vedno samovednosti je nastalo nekako istočasno kot geslo lar pur lar, umetnost zaradi umetnosti, umetnost, ki ne služi samo...